Skratka, doba se daljša, starejših je vse več, mi pa kar naprej govorimo samo o pokojninah, pa o tem, kako primankuje domov za ostarele, kaj pa spolnost, užitek, erotika, ni nobene zdravstvene ovire, ne, dr. Zihl, da ne bi tega človek počel tudi v zrelih letih. Absolutno ni nobene ovire, razen zdravja, seveda. V zrelih letih je treba le upoštevati, da ljudje več obolevajo kot pa v mlajših letih. Ampak če je človek zdrav, če ima primerno telesno zmogljivost, če ima ob sebi, to je bistveno, seveda partnerja, je partnerko, s katerim se imata rada, ni prav nobene ovire za spolnost in užitek. Čeprav je dobro skrita za stenami spalnic, spolnost v zrelih letih obstaja. Za nekatere pa je še vedno tabuizirana tema, o kateri nam je nerodno govoriti. Spolnosti v zrelih letih danes tudi posvečamo to debato in v studiju pozdravljam dr. Zihla, specialista psihiatra. Z nami je tudi Jelka Ovaska, pisateljica, prevajalka, avtorica romana, ki je sedaj zelo, zelo aktualen. Jelka, kar naprej govorimo o Severnici nad Olimpom. In pa Nada Črešnik Krivokapič, lastnica prve trgovine z erotičnimi pripomočki v Sloveniji. Dr. Zihla, malo sva že nakazala, ne? Starostniki so ljudje s svojimi željami, potrebami, ampak če rečemo starejši in seks, takoj slišiš, pa saj se ne spodobi. Ja, to je splošno napačno verovanje, ali bi skoraj rekel mit, ne, da spolnost v starosti je nekaj nespodobnega, še govori se ne prav rado o tej spolnosti, ampak resničnost je povsem drugačna. V resnici se stari ljudje imajo, tisti, ki še vedno skupaj živijo, ne? Še bolj radi, kot so se imeli morda prej, zaradi tega, ker na starost se zgodi pač to, ko otroci odfrlijo iz gnezda, ne? Da ostane tak par sam in od njega, seveda od para samega, je potem odvisno, ali bo gojil vse tisto, kar je gojil v mladosti, torej tudi vključno spolnost. Ne? Človek ima čas. To je zelo velika prednost. To je zelo velika prednost, ker za spolnost itak treba si vzeti čas. Ne? To velja tudi za mlade, ki imajo spolne odnose. Torej, čas je naš zaveznik. Res je, da se v spolnosti sicer vse odvija počasi, ne? Ampak to je spet, ko imamo polno časa v starosti, ko imajo polno časa v starosti, ti pari si lahko vzamejo čas, se posvetijo drug drugemu, tako kot se prej v življenju najbrž niso posvetili in nadoknadijo tisto, čemu rečemo, da počasi se tudi spolno odzivajo. Torej, če imamo veliko časa, si lahko vzamemo veliko ljubkovanja, veliko božanja, poljubljanja in tako dalje in odziv počasi pride prav enak ali pa še boljši, kot je bil v mladih letih. No, se časih, ko govorimo o spolnosti, v zrelih letih vedno slišaš spolnost po 50, mislim, kakšna leta so zdaj, mislim, tudi mejo teh zrelih let verjetno počasi pomikamo navzgor, ne? To so zdaj koliko, 60, 70, naši starejši so tako fit v zadnjih letih. Jelka, vaša junakinja je pa tudi nadebudna 60-letnica, junakinja vašega romana. Je, 62 let stara ločena Finka in se spozna na spletu z vdovcem iz Grčije, bivšim ženskarjem, zelo mediteranskim mačo tipom in se dopisujeta po spletu, potem se pa odločila, da bosta potovala skupaj po Provansi in se spoznala. In takoj se zaiskri med njima erotična privlačnost, ko se vidita in se zaljubita in vse, ampak nastane ena rahla težava. Kajti ta Spiros, Grk, je bivši ženskar, je po ženini smrti nenadoma zgubil moško moč, seveda psihični vzroki, ne? In je bil prepričan, da so ga bogovi kaznovali za vse grehe za nazaj. In zdaj je spoznal to krasno žensko, s katero sta se res zaljubila in to. In je mislil, da jo ne more usrečati, ker je bil impotenten, če tako povemo, ne? No, ampak ta Finka je pa razumevala erotiko povsem drugače. Ja. Spoznala se je s taoističnimi modreci, z vsem tem, mislim, z njihovim pisanjem in je razumevala erotiko kot našo najbolj osnovno življenjsko energijo, ki nam je dana za to, da hrepenimo po vsem lepem in dobrem, ki jo živimo, če jo poznamo in razvijamo in negujemo, jo živimo z vsem, kar nas obdaja. Z vsem.
Vse nam je lahko lepo, erotično, prijetno, v vsem lahko uživamo, kaj šele v zaljubljenosti in ljubezni. Ampak zanjo je tudi spolnost samo del erotike in ljubezni in skuša tega svojega spirosa z dejanji in z besedami in vsem prepričati o to. Sam, dobro, stvari se zapletajo in pa razpletajo, ne bom povedala kako, no, pa če skratka ljubezenski roman v zrelih letih. Vse roman Severnica nad Olimpom, knjiga, o kateri se zadnje čase veliko govori, tudi zato, ker je pravzaprav prvi roman, ki na tako neposreden način govori o erotiki med starejšimi. Ne? Zakaj je to še vedno tabuizirana tema? To me vsi vprašajo, ljudje, neznanci, prijatelji in vsi. Kako sem se upala posešti v tako tabu temo? Ampak poprosim se, smo erotična bitja vse življenje, do smrti. To se pravi, erotiko, če jo res doživljamo, jo doživljamo do konca. In spolnost je samo del tega. To se pravi, tako kot je dr. Ziherl povedal, lahko je prekrasna, posebej še v ljubezni. A ne? Ker spolni odnos, ali pa seks, če rečemo po domače, ki te osreči tudi v duši in v srcu, ne samo telesno, je pa res nekaj krasnega. Kaj lepega se vam je zgodilo, da lahko napišete tako knjigo, Jelka? Lepo. Nada, kje smo zgubili na tej svoji življenjski poti erotiko? Vi ste pred dobrimi 10 leti odprli prvo erotično. Ne, 20 let. Že 20 let. Leta 90 v bivši Jugoslaviji. Začetki so bili zelo težki. Še čutim metuljčke strahu. V bivši Jugoslaviji, kako se s artikli, z erotičnimi artikli sploh postaviti in jih predstaviti ljudi. Saj sem mislila, da nihče ne bo prišel na Gornji trg, ampak zgodilo se je čisto obratno. Neverjetno, v koliko spalnicah smo popestrili spolnost v mladih, srednjih in v zrelih letih. Ta trenutek, ker je sin prevzel SP, se jaz lahko posvečam z duhom in telesom strankam, ne zaradi denarja več, ampak zaradi tega, ko začutiš, da lahko nekomu nekaj pomagaš, ker je to intima, da se nekdo boljše počuti, je neizmerna radost, da ti v svetovanju ali v pogovoru, ko se ponovno srečujemo, kajte jaz sem malo na Gornjem trgu, predvsem sem jaz promocija sinu, da pa on tudi raziskuje novosti na področju spolnosti, zdrave spolnosti, pa predvsem moten v spolnosti. S kakšnimi težavami pa prihajajo k vam ljudje? Ravno to, da prihajajo s težavami, zelo veliko, krat zelo težko spregovorijo osebno, ampak ko jim pa povem, da po telefonu ne morava, da so, če so erektilne motnje, je potrebno eno, da gospod Ziherl na svet, ki je v teoriji in v lekarni. Predvsem so pa stvari, ki so pri erektilnih motnjah, erekcijski obročki, to spravi tehnične stvari, ki so zelo važne. Drugo je velik problem prostate in istočasno izboljša 80% spolnost. Namreč, Nada je lahko pravi mali psihijater, ne, tudi v svoji trgovini, z vami, k vam prohajajo verjetno z različnimi težavami. Bova potem malo bolj natančno pogledali, kaj vse ste nam prinesli, ampak se je odnos do erotike spremenil pri Slovencih vseh teh letih, odkar ste recimo prisotni tudi na tržišču? In ali čutite ta prepad med generacijami, je še vedno mlajši so vedno bolj sproščeni? Absolutno ne, lahko rečem, da so mladi bolj sproščeni, ampak strašno sem vesela, da se starejši v zrelih letih tudi čez 80 se oglasi par, jim svetujem kaj, ker ravno takrat je veliko boženja, je veliko stikov, je veliko medsebojnega razumevanja, ampak ko govoriva o partnerjih, z partnerji, kaj pa gospe in gospodje, ki nimajo partnerjev, ne, tukaj smo res mi in niso več vibratorje v mojih pojmih v zatonu, zato nismo mi klasična ta trgovina sex shopov, ampak res erotična butik, kjer se zateče za sprostitev in kjer lahko po 20-letnih izkušnjah res svetujemo kaj in kaj je zelo prijazno, da kar vabijo za uporabo, za odkrivanje letočke. Vse manj slišite stavek, nekaj rabim za prijatelja? Nič več. Nič več. Ampak celih 10 let so bila samo darila in toliko daril, ko smo zavili nekdaj, jih zdaj zelo malo, vsekakor sem pa zelo vesela, da še. No, Jelkin junak ima težave z impotenco v romanu. Poglejmo si najprej tudi en prispevek o tej težavi. Okay,
impotenca pri moških v zrelih letih. Mogoče poznate kakšen star recept na mik? Žal tega recepta res ne poznam še. Zelo rad bi ga pa spoznal. Povejte mi, pogosto prihajajo moški vam s temi težavami? Predvsem prihajajo ženske. Ženske prihajajo za te zadeve. Prav je, da jim je to narodno, ampak meni se pa zdi, da to ni treba nič biti naroden. Ker moški mora vzdržati do 80 leta in še čez. Poseben čez zdrav moški. Jaz mislim, z enim zdravim življenjem, z enimi dobrimi partnerskimi odnosi, pa slej ko prej se pa seveda tega sprijazniti, a ne, da neki časi minejo. Za impotenco uporabljamo čaje, ki poživljajo krvni obtok. To so lahko majaron, kraški šatraj, timijan, dobra miso, origano, bazilika. Lubenica je zelo dobra, v bistvu je lahko podobna, pa nadomestilo modri tabletki. No. Jaz pravim, pri teh zadevah, da v mladosti se nas smije preveč metko postreliti. Ja, v mladosti se nas smije preveč metko ustreliti. Kakšne podobne izkušnje, dr. Zihar. Ne, to je spet eden od tistih čudnih mitov ali napačnih verovanj. Ne. Prav obratno je pravzaprav res. Ne. Tudi spolno, v tem smislu kondicijo, je čisto dobro vzdrževati in daleč od tega, da bi bilo usihanje sposobnosti erekcije, ki je povezano s tem, kako številčno je imel nekdo erekcijo in izlil semena v preteklosti, tako da to ta nasvet nima prav nobene medicinske podlage. No, se leta prinesejo določene telesne spremembe, določene predsodke, ne, tudi zaradi tega, tudi v spolnosti. Kaj svetujete recimo tudi svojim pacientom, ki prihajajo s takimi težavami k vam, težave erekcije, odnos do svojega telesa, sram morda, ne? Ja, to je seveda potrebno umestiti v odnos sam, ne. Recimo na začetku treba vedeti, da dejansko se z telesom starostnika, recimo pri ženski po menopavzi, pri moškem tudi tam po 55. letu, tako poprečil, začne dogajati to, da usihajo spolni hormoni. Ne? Tako pri ženskah estrogeni, se pravi ženski spolni hormoni, pri moškem testosteron znameniti. Pri ženskah je to usihanje, bi rekel, nenadno, tako je velik padec, medtem ko pri moškem to počasi pade. Torej, ampak to ni tisto, na kar bi se lahko nekdo zgovarjal, vsej nimam več testosterona, zdaj z mano je konec. Ne? To ni res, ker to gre zelo počasi in vse te stvari, vse ta padec, fiziološko dogajanje v telesu je treba nadomestiti s tistim, če mu rečemo odnos, pristen stik, dotiki, božanje, ljubkovanje, izražanje ljubezni, izražanje čustev, občudovanje. Spravi, tudi orgazem ni vse. Tudi orgazem ni vse, ampak sploh ni potrebno, da če je nekdo prej doživljal orgazem, sploh ni potrebno, da bi tam po 65. letu, ko se naj bi uradno začelo starost oziroma starostništvo, da bi se s tem karkoli dogajalo. Ne? Z orgazmom. Tisto, kar se dogaja, sem že prej rekel, bolj počasi vse poteka. Se pravi, da je treba se vzeti čas in tudi več ljubkovanja, orgazem pač kasneje nastopi, tako kot vzburjenje samo. Ne? In skratka, to je priložnost v tem obdobju, da bolj intenzivno razmišljamo o spolnosti, se pogovarjamo o spolnosti, tudi o svojih čustvih, ki jih imamo pri tem, se pogovarjamo tudi o tem, kakšne, recimo, imamo zdaj probleme z svojo lastno telesno schemo, oziroma s tem, to slišim neštetokrat od starejših ljudi, pa kako naj se slečem pred njim, kako naj se slečem pred njo. To imajo ženske pravzaprav, ne, bolj. Kako naj se slečem pred njim, ker zdaj mi itak vse visi. Ne? In pri tem pozabla, in o tem se pogovarjamo, da se je njen partner ravno tako postaral. Tudi njemu vse visi, no, upajmo, da ne čisto vse, no, ampak dobro, mu visi v glavnem. Ne? Skratka,
To ljudje, ko začutijo to staranje in ta odnos do telesa tako drastično spremenijo, se osredotočijo samo na to. In to je tista ovira. Ampak to se da spet v pogovoru skupaj z obema partnerjeva ali pa sama, ne, se o tem pogovarjata, se da lepo odkriti. Jaz ne vem, kolikrat slišim od takih starejših parov, ko jih vsakega posebej vprašam, a vas partnerka še vznemirja. Ja, pa kako? Ne? Sam jaz se mal bojim, ne? Veste, da bo, kaj si bo ona mislila o meni. Traja nekaj časa, da mi utrdi spolni vod. Prej mi je utrdel takoj, zdaj mi... Ne? Skratka, o teh stvarih se pogovarjamo in jaz mislim, da, kot sem jo na začetku rekel, starost in staranje skupaj, če ima človek to srečo, da se s svojim partnerjem stara, v globoko starost, mislim, je res neka priložnost za obuditev erotičnega, ljubezenskega in spolnega življenja. Vključim na tej točki tudi vas, gledalke in gledalce, torej pokličite nas 01475 30 30 in 01475 30 31. Spolnost v zrelih letih. Je to še vedno tabuizirana tema. Zakaj? Kako je v vaši spalnici? In nekdo je že na drugi strani. Pozdravljam gledalko, če se ne motim. Dobar dan. Dobro jutro. Ja, dobro jutro, pozdravljeni. Čestitam za vašo oddajo, krasno je. Bi pa rada rekla, da me je zmotilo pri tistih, ki ste spraševali ljudi, ki je eden rekel, ja, v starosti seveda pa pride do tega. To pričakovanje je bistvena napaka v vseh primerih življenja, ne samo pri spolnosti, ampak tukaj se najhitreje odraža. Ne, starost ni razlog za nobeno stvar, to so samo zgovori. Zelo dobro. Hvala lepa za to misel. Upam tudi, da je še veliko erotike pri vas v vaši spalnici. Joj, nimam partnerja, če ne bi pa z veseljem. Ampak tudi to ni ovira vedno, veste? Bo tudi Nada imela kup dobrih na svetu. Tako bom priznala, ovira je moja vzgoja. Tudi to je pa včasih, ne, lahko težava. Ja. Dobro. Hvala lepa za to mnenje. Hvala vam. Ja, nasvidenje. Še nekdo je z nami. Živjo, Vesna tukaj. Ja, lepo zdrav, Vesna. Dobro jutro. Eno vprašanje povezano z zlorabljanjem drog. In sicer, kako vpliva jemanje konkretno kokaina pa recimo marihuane na kasnejšo erekcijo pri moškem, recimo v zrelih letih? No, to morda vprašanje, ki ravno ne spada, ampak samo na hitro morda, ker imamo ravno tudi ob sebi doktorja Ziharla. Ja, nobenih konkretnih podatkov nimamo za marihuano sploh, ne, ker tudi med samim uživanjem marihuane kakšnih posebnosti ne čutijo, saj ne pripovedujejo o tem. Medtem ko kokain je poživilo, ne, in kvečemu poživi celotno telo, ne, seveda na škodljiv način, to je treba le dodati, ampak vendarle nima kakšnih posebnih zaviralnih učinkov, sploh ne na erekcijo. Tako da za tiste, ki morda imamo celo premalo teh uživalcev kokaina, ki so bili nekoč odvisni od kokaina, pa bi bili zdaj stari 70-80 let, da bi jih lahko spraševali o tem, kako je kaj povezano bilo s tem. Ni raziskav, lahko rečem. No, imeli smo ravno klic gledalke, ki je omenila tudi svoje predsotke, ne, do erotike. Jaz bi rada povedala, ja, da je zelo važno, ker sem tudi sama se soočila s tem zaradi vzgoje, ne, glede na to, da je v moji družini bilo 6 sester v Slovengradcu in da je bil tabu spolnost, predvsem bokvar se naličiti in se je samo podoba zelo izgubila. Ne. In je zelo potrebno, da se soočimo s tem, da se dejansko poglobimo v kakšno knjigo, ko se začnemo sebe imeti radi in se poskušati na svojem telesu izraziti, kot je rekel gospod Zihar, božanje ali masažo ali poskrbiti za vlažnost nožnice,
Potem se razblini to, ko gospa reče, da si sama ne bi mogla, če ni partnerja, na svojem telesu karkoli narediti za sprostitev in orgazem. Ker doktor Zihar lahko potrdi, kako pomemben je orgazem in kako važno je, da tako, ko se umivamo zobe, je zelo važna intima in doživljanje srečnosti, sproščenosti, ne? Zato so pa kakšni artikli. Uklanjanje spolnosti je ravno zaradi tega, ker so suhe nožnice. To je lahko že po nosečnosti, ko je nosečnost, ko rodijo dame, ne, so pri problematika pride depresivna, porodna depresija. In takrat so kroglice za krepitev zelo važne, ne? Zato, da se tonus mišice nazaj vzpostavi in se spolno že takrat odklanja. To se pravi, da je potrebno tabuje, vzgoje resnično odpraviti, se posvetiti sebi in partnerju, kajti, ko mi uživamo tudi partner s tem. Ne? Zato je pa dobro razbiti tabuje in posešti tudi po, ne po zdravilih, ampak po kakšni zadevi, ki dobro koristi. No, že prej smo govorili o težavah z erekcijo, recimo pri moškem. Tudi tu lahko, tudi tu si lahko pomagamo s pripomočki. Predvsem pa moški, ki je že postal, tako kot ima gospod stranke, so naše, ko povedo, da erekcija se vzpostavi, vsekakor pa pri odnosu peni so plahne. Ne? To se pravi, da ni dosti moči. Tukaj jaz sem proti zdravilom, res, če se le da pomagati kako drugače, predvsem pa za medsebojnim, da partnerka sodeluje zraven in da so to dolge predigre kot na začetku. Jaz sem zdaj firčna, pridem kar do vas, kaj ste nam prinesli? jaz bi rada razbila en tabu kroglic. Eno je vaginalne kroglice za krepitev mišice. To se pravi, da vzpostanemo tonus, če mi tonus mišice zaradi tega, da poslednično ne uhaja voda, to je urinska inkontinenca, nastane. In to se pravi v zrelih letih. Ker, ko uhajajo kapljice, če ženske ne delajo kegljeve vaje, doktor Kegel je bil zelo znan, ko je priporočil, da je treba mišice stiskati pa sproščati, ker to ne delamo, ko pa imamo neki notri, pa te kroglice samo so pa za popestritev ali pri teku ali med odnosom, ker pred 20 leti nismo mogli reči, da jih lahko skupaj uporabljati. Kaj pa tole? To je pa za moške. Tako, že eno leto, ko je naša stranka na spletni strani poiskala ta artikel, je prišla k nam in mi smo uvoznik iz Londona za masažo prostate. Zelo veliko problemov. Jaz lahko rečem, da se je v tem času ne eden, ampak mnogo gospodov si je pozdravil problem prostate in mi smo res razbili tabuje, ker to je pri analnem, to je zadeva, ki jo mora analno delati. In ko je, mi gospode v zrelih letih le prepričamo, da se naj sprostijo, so to navodila, dihanje je pomembno, uporaba gelov analnih in ko najlepše, tudi gospod Zihar ve, ko ti zadovoljna stranka pride in reče, problem prostate, ampak na začetku mora biti dosti zgodaj, ko je natečena prostata, pa tudi, ko ni natečena prostata, če so stimulacija analna, pa da je še dejansko, da se izboljša, gospod mi napiše 80% boljša spolnost. Vaš kaj čemu lepšega? Roman ima srečen, lep konec, Jelka? Ja. Ampak zato, ker so bili psihološki vzroki, ne? In je junakini uspelo njega z vso svojo močjo, svoje lastne erotike nekako prepričati, da ga ima zelo rada tudi brez tega. In pa so se stvari uredile. Gospa Mojca, jaz bi samo svetovala za vse dame, da namesto šminke za ustnice, oziroma tudi, da se v torbicih najde obvesno vibracijska šminka. Če jih šef razizi, jaz rečem damam, v kopalnico v stranišče, malo popestritve in takoj smo dobre volje. Še dobro, da imam dobrega šefa. Super. Hvala lepa za to debato, čas se nam žal izteka. Pa tudi včasih je že dovolj, da v spolnosti sploh spregovorimo. Ja, to je največ vedno. To je sploh nujno potrebno, predvsem med paroma, da se pogovarjata o spolnosti. Bolj kot da mi govorimo, naj pari sami med seboj govorijo o svoji spolnosti. Tako je, vsak svojim. Ne?
Tudi upam, da smo danes malo s to oddajo še koga spodbudili debati. Tako. Hvala lepa za to debato, mi pa nadaljujemo naprej. Čaka nas še en obisk Trbovelj.